Povej mi zdaj, kaj kdo bo igral. A bo Saša igral s sebe ali ne, bo njega nekdo igral? Njega se tako nalezeš, da z njemu vsak igralc, ki bo en dan... Ga bo tako osvojil, ja, bo tako čist. Sam... Ja, pač, recimo, Sale je to človek, ki ima fotografski spomin, državni prvak iz matematike, jaz pa iz ekonomije, veš. Čutva belivava. Itak je talent za pevc, neka on v lokalu vzame kitaro, pa začne maglo pet, se lov še osi pa lisac skrije. In je res uno, to bo cool, no. Bo cool. Ima že koga tako gledan, koga bi si fučil? Ma grem, pa ne bi zdaj hotel še govoriti. Ja, dobro. Mal še hodiš naokrog, to iščeš napravo. Bo pa verjeten igral ta Danny Trejo, što je on v Desperadu, ki ima tatu, ki meče nože. Ta bo v Boliviji igral. Pa zdaj se dogovarjamo za Lennox Lewisa, ki on je pretepil skor po nesreč, ki je v Angliji bil, ki ni vedel, ne, sparing partnerja od Lennox Lewisa, pa smo, zdaj sem v Kanu srečal prav nekoga, ki je agent od Lennoxa Lewisa, ki hoče zdaj igrati, igralc postati. In bo se pretep prebil s čest, ne? Ja, ne, ne bo zdaj pri meni, ampak jaz grabam za en dan. Ne, tako. Dobro, nekje. Ampak ta Danny Trejo, to morajo ljudje... Mene ne pozna njegovega imena, vsi pa poznajo faco, igral je Conero, povsod. Jaz tudi ne vem. In sem ga srečal v Bradfordu, ne, sem rekel, da bi rad, da mi igral v filmu, pa je rekel, ok, zame, da gre za ful po cen. Fajn, skonto. Dej, gre pa za to, koliko je cel tu pa tam stol, ne, tako da z povečavo vred. Na dan. To je skonto. Ja, to je skonto, ker drugače je malo draženje. Oh, yeah. Drugače za desetka toliko. Super, jaz bi tudi. Veš kaj, v Kanu si bil. Ja. Kaj si šel tja? Mahat na ograjico z zvezdnikom ali... Šel sem tja videti Kan, ne. In prvič v življenju sem videl, da sem tak, ne. In Kan je tak, ne. Ne, in svet je tak. In ja, to sem videl v Kanu. Ja, ti si potikica. In prvič v življenju mi je bilo to res všeč, ne. Ja, zato, ker jaz sem raj sem... zadnji v mestu, pa da vem, da nič ne vem, kolikor pa, da sem prvi na vasi, pa mislim, da sem največja faca na svetu. Ker v Sloveniji vsi so... So mislili, da so največja faca na svetu. Ja, vsi so glavni na vasi, ne, to je to. Ampak je pa nekaj drugega, če si pa na glavni na vasi, imaš pa to prednost, da se pogovarjaš z glavnim v mestu, ne. Tako da to je tudi cool, ker če jaz rečem, lej, imam najbolj gledan film v Sloveniji leta tega pa tega, oni rečejo, fuck, čeprav ne vejo, da je to 2 milijona ljudi, ampak se že tako je stalo pogovarjajo drugač. Za temu je ratel, tukaj se pravi lahko tudi tam na ratel. Ja, vse. Tako da v bistvu sem šel 3 stvari delati, pobirati, veš kao, 3, ker določil sem, pa sploh ne vem, če so 3. Veš kao, ampak smer se reče, sem šel 3 stvari. Si šel mahat zvezdnikom, stavcami, podpise zbirati? Ne, čeprav sem se slikal z Davidom Lynchom, ki je car, Von Karvaj, pa je bil sem v istem hotelu, kot David Lynch, Von Karvaj, pa Pedro Almodovar. Super. Tako da to je bilo zabaven, ja. Veš, kaj se potem srečaš v dvigalu, pa je. Pa je stari. Kje si Pedro? Gremo pa v savno, kaj je, greš kaj v savno? Veš, ono. Cool. No dobro, da se mi to zgodili, valjda sem takoj mu ga pa dal šourila, veš. A veš, ono, na, klele, se vem, da bo te pogledali, ampak mogoče pa boste pogledali. Ja. Pa je zemlje, veš, ono, takoj sem bil, ne, mislim, ne Pedro, Lynchu, no, Lynchu sem to dal. Mogoče pa pogledal. Bi bilo fajn kamero pretrditi na un DVD, kako hiter je Roma v smeti. A veš, ono, ne, se Lynch je cool. Tako da sem šel dol nabirati kontakte. In seveda, da vidim, kakšen je Kan, ne. Zato, ker naslednjič, ko bomo mi tja prišli, ne. Ja, moraš imeti že izkušnje, pa moraš vedeti, kje avto parkirati, ne, pa to. Ne, avto se tam ne splača imeti. Kjer hotel je cool, kateri dan se splača film prikazati. In ali na marketu, ali tam, whatever. In kako pripeljati ljudi do tja, kje imeti žurko, ki mi bomo imeli žurko, ne. A jaz pridem, valj, da. In to ne bo tako, kot slovenska žurka, ki prija 14 ljudi, ampak to bo puta madre, sex, drugs and rock'n'roll, ne, bi se temu rekel. Super. Kje ga organizirati, ne, ker problem, na Kanu imaš 3 vrste žurk, ne. Prve so na plažah, ne. To sem bil ta prve 3 dni, ko sem na hudih žurkah, ne, raz so to 3. razredne, ne. Pa ugotoviš, da obstajajo žurke na vilah, to so bili naslednje 3 dnevi, ne. Priješ gor, misliš, da bolj pa ni, ne. Ampak to so 2. razredne. Ja, ne, zato ker, ampak gor... Dej pojmo 1. razred. 1. razred so pa jahte, ne. V glavnem in pa jahte so cool, zakaj, ne. Zato, ker folk gor pride z ladico, te pripeljajo, ne. In pa, ker se enkrat gor se ti ne da več dol, ne. In tako so bili, recimo, to so bili zadnji 3 dnevi, ne. In to je res cool, ne. In pa imaš tam vse te Bruce Willise na jahtah, pa vse to, pa kar 300 unih ruskih, pa romunskih manekenk, pa vse so take, veš, ono. Kje si? Gledaj. Kako si pa prišel pol, v bistvu sploh, ker tja ne moraš kar prideti, ne? Kaj te kdo povabil? To imam pa, že se pa zmer znajdem, ne. A, ne. Pa moja, imam srbsko koproducentko, Barbaro, in ona je
Ona je zelo potkovana v tem, da ura čevli, ti imaš nar, ne? Veš, vse se ura, vse ve, kako to ve. Živijo ti, gremo tja, levo, desno, gor, dol. Ugotiš, da nimaš nič od njih. Moraš najdeti ljudi, ki imaš lahko nek producente, financerje, agente. Ne? In sem dobil že ful ponudb v smislu, da bi šel delati tune tretje razredne ameriške filme, veš, s Stevenom Seagalom, ali pa Umor v ulici Brestov 114, ali pa a veš, Zombi 14, veš, filme, ono, ki imaš že 14. sequel, ne? In ti ponudijo scenarij, a veš, in ti rečejo to, imamo milijon pa pol dolarjev za to, pa jaz rečem, ali lahko svoj scenarij, pa ti pa dajo 100 tisoč dolarjev za tis, pa sem rekel, da bom jaz še naredil ta film, kle. Ja, pa. Da boš pršel vsaj malo više, mislim, tretji razredni, pa ni škoda. Ni, zato ker, kaj enkrat tak film narediš, ne? Ne prideš več ven iz tega. V A kategorijo, zelo težko, ne. Ja. Sem pa srečal toliko cool ljudi, tako da imam zdaj enega najboljšega prijatelja v Ameriki. On, recimo, on je naredil isto, kaj jaz, tu pa tam v Amerik, ne? Mislim, tu nekaj tazga. Za ist, malo več denarja, mogoče za 10 tisoč evrov več denarja. In takoj so ga pograbali vse, prodali po celom svetu, zaslužil denarja. Tako je drug film, ono, že tri ponudbe, vse posod, producenti, vsi najhujši. Ne? To se ti v Sloveniji ne more zgoditi. Ja, pa se trkni tak, ne, da bi se ti lahko. Zato, ker kle itak niščejo talenta, kle ga najraj zatrl, zato da lahko vsi delajo one art filme, veš, ker slovenski film, ne, to je... Imaš tri stvari v slovenskih filmih, spet so tri. Ne? Dajmo. Prva je prežiganje in gašenje cigaret, druga je zapiranje in odpiranje vrat, tretja je pa strmenje skozi okno v daljavo in čim manj govoriti. Ne? In zdaj, ne, ko imaš ti 300 strani scenarija, te prvo vržeš vse to ven. Vse to ven, da je potem šele da je plac, da je plac za kaj drugega, pametnega. Ne? Ampak to, ne, a veš, in zato tukaj najraj zatrali vse talente, ki obstajajo. Ne, tako. A pa imaš med slovenskimi režiserji, ne vem, enega, ki ti je pa res srečaš, evo, ta je pa... Mi imamo svojo produkcijo glasbeno in tam imam še enega sorežiserja, ki mi je zmontiral več ali manj vse, kar sem skoraj naredil, Jure Matjažič, on je super. On bo tudi cel car, pa zdaj smo pripeljali enega Irca, ki dela za nas tudi spote, ker jaz nimam časa. Gary Shore, on je tudi cool, tako da to, pa Ven Jemršič me je vse naučil, sem mu hvaležen za vse začetke, Dafne Jemršič, vse, kar se v montaži, da vedeti sem se od nje naučil, tako da hvala njim tudi, ne. Ja. Pa zikr še kakšen cool obstaja. No, kjer ti je pa... Za filme pa, ne vem, vse obstaja kakšni cool filmi. Dejno, najljubši slovenski film, razen tu pa tam. Razen kakšne katastrofe, kakor so Šterk, ne, Donošenček, ne, cenzurira, pip, ne. Drugače pa kakšen Outsider mi je bil všeč, outsider, pa kekci so všeč. Čeprav Košak je to bom kol nam pozabil, ne. Je rekel, ful je fajn film, pa je bil pa na skladu v komisiji, pa je rekel, ne denarja za povečavo. A to zato pa tam, ne? Ja. To, ampak vse, lej, ne moreš reči, Outsider je super film. Ne, pa Babica gre na jug, super. Pa kaj še tako, ampak bolj so te stari, ne, Oče Peter, kaj, kaj so to kultni filmi. Najljubši film? Irreversible, City of God, se pravi, Ciudad de Dios, ne, to je Božje mesto. Irreversible, nepovratno. Pa, pa so It's All Gone, Pete Tong, pa še marske, ne. Koliko filmov na teden pogledaš? Jaz sem v bistvu moram priznati ful malo filmov v lajfu pogledal, ampak sem jih zdaj hočem nadoknadati. Ne. Tako, včasih si pa rečem, dajte me zapreti v en zapor, pa mi dajte DVD player, pa knjige, pa mi jaz lahko vse pogledal, pa prebral, ker nimam časa, ne. To je jeba. Skoz. No, daj, kako zgleda tvoj dan? Ostaneš ob? Enih. Potem 100 ur pa odgovarjam na maile, ne. To mi zdaj že malo gre na živce. Najci tajnico. A bila tajnica? Hvala, ne.